drži, letos sicer pod drugimi pogoji, z mogoče manj aktivnostmi izven te lokacije, ampak organizator je zagotovil, da so otroci zadovoljni, strani otrok so pohvale, tako da edino, kar smo morali zmanjšati 60 oseb na 50 po navodilu NIJZ-ja, tako da smo žal tistim, ki so se na zadnje priključili, ali pa tudi tisti, ki niso nujno potrebovali, smo žal morali odpovedati zaradi navodil države, tako da tabor teče dalje, letos v drugi obliki, ampak prav tako zabavno, tako da tudi otroci niso doma, imajo možnost 3 tedne koristiti, torej poletni tabor. V tej sezoni mislim, da so vsi iz naše občine, drugače smo imeli tudi, kar bilo 60 mest, bilo prosto, se lahko do iz druge občine prijavil, ampak za naše občane je 20, za druge 60 evrov. Letos so zasedli vsi naši občani, ker njihovo bivanje subvencionira tudi občina.